Med drugim so v predverju tamkajšnjega kulturnega centra na ogled postavili kar 11 razstav s skupnim naslovom Dediščina mojega kraja. Pozornost obiskovalcev so še posebej pritegnile maketa nekdanje Kočevarske vasi, babičina dota, semiška kuhna in tudi sadjarska razstava. V sklop prireditve pa je sodila tudi podelitev priznanj za mlada vina, ki so jih vinogradniki prinesli na prvo ocenjevanje v Beli krajini. Torej, letošnji pridelek je nekoliko slabši kot prejšnja, vendar trud, ki smo ga dali noter, je kar zadovoljiv. Vina so se nekako kar pravo s kmetje zgrizla in so uravnovešena, tako da sicer izstopa še nekoliko kislina, vendar to bo čez zimo se nekako splahnelo in mislim, da bo letošnji pridelek prijeten. Strokovne komisije so ocenile 221 vzorcev vin, le 8% so jih zaradi napak izločili, vsem drugim pa namenili priznanja. Prvakom sort so podelili medalje, štirim vinogradnikom pa šampionska priznanja. Stanetu Štriclju za Belokranjca PTP, družini Hosner za Metliško črnino PTP in Francu Pašiču za Kraljevino. Družina Bahor iz Dragovanje vasi pa se je že drugo leto zapored razveselila priznanja šampion ocenjevanja, ki so ga leto sprejeli za njihov rinski rizling. Delamo izgleda dobro, tako da lansko leto ni bila sreča, ampak da je to neko, bi rekel, neko znanje, že z leti smo že tudi kar nekaj pridobili. Sicer pa vsi dobitniki šampionskih priznanj pravijo, da je bilo letos težko pridelati dobro vino, a jim je z dobrim delom vinogradu in kleti to uspelo.